Thank you.
Okay, jaz imam še nekaj programa pripravljenega, tisti, ki še niste zaključili z zapisovanjem hvaležnosti, seveda s tem nadaljujte. Verjamem, da vam bodo ušesa raven tako delala in me boste zraven slišali. Posebej lepo pozdravljam tiste, ki ste prvič danes z nami, pa tiste, ki ste toliko korajžni, da imate prežgano kamero. Večina se vas sicer v meglici jutrnih prvih minut še skriva za kamerami, za ugasnenimi kamerami in tudi to lahko razumem. Obljubil sem, da bom še nekaj povedal o 30. avgustu, torej danes, na današnji dan v zgodovini so se zgodili naslednji dogodki, sicer jih je kopica. Jaz sem si jih zapisal nekaj tistih, ki se jih je meni zdelo na prvi pogled zanimivih. Recimo na današnji dan leta 1918 je neodvisna republika in s tem država postala danes že neobstoječa Češko-Slovaška. Na današnji dan leta 1987, tisti, ki se boste spomnili, je na svetovnem prvenstvu v atletiki izbruhnil velik škandal. V teku na 100 metrov je zmagal razvpiti Ben Johnson, kanadski šprinter, kasneje mu je bila zaradi dokazanega dopinga zmaga oduzeta in svetovni prvak je postal Carl Lewis, Američan seveda. Na današnji dan leta 1989 je kitarist razvpite skupine Guns N' Roses bil aretiran zaradi tega, ker je na lokalnem ameriškem letu na avionu uriniral po tleh, kadil v oddelku, kjer kajenje ni dovoljeno in žalil stevardese. Samo predstavljamo si lahko, kakšne besede je uporabljal. Očitno vinjeni, nekateri so zapisali tudi drogirani kitarist. Kot zanimivost na današnji dan leta 2006, malo bližje nam, posebej blizu meni, na Kredarci, nedaleč od tod, kjer jaz zdajle sedim, je padlo 15 cm snega, torej 30. avgusta 2006. Danes, 30. avgusta 2022, svoj 50. rojstni dan praznuje krasna plavuša, bi jaz temu rekel, ker sem pač malo nagnen k tem stvarem, pa tudi mogoče še komu drugmu je všeč zaradi svojih drugih talentov. Danes 50. rojstni dan praznuje Cameron Diaz, ameriška igralka. Leta 1981, če se bo kdo tega spomnil, je na vrhu britanske lestvice na današnji dan sedela skladba z naslovom Tainted Love, ki je med drugim pela tudi Diana Ross, v tem primeru pa je bila na vrhu v izvedbi dua Soft Cell. Ok, toliko dogodkih na današnji dan. Vi veste, da ob torkih preberem kakšno zgodbo, ki mogoče komu da malo misel. Meni vedno da misel, jaz si primerno zgodbo poiščem dan pred tem, torej včeraj sem si jo poiskal. V današnji zgodbi Jorgeta Bukeja, ki jih pač prebiram, je naslov Kdo si? In verjamem, da marsikomu pride prav prvemu meni, če že tako govorimo, ker ne bi vam rad pač solil pameti z nekimi zgodbami, ki ne bi dale misel samo vam, ampak daje v prvi vrsti misel tudi meni. Torej, kdo si? Tistega dne je Sinclair kot običajno vstal ob 7 zjutraj. Kakor vsak dan se je odblekel do kopalnice, se oprhal, nato pa obril in odišavil. Kot ponavadi se je oblekel v moderna oblačila in stopil do nabiralnika po pošto. Tam ga je čakalo prvo presenečenje tega dne. Ni bilo nobene pošte. Zadnja leta je dobival čedalje več pisem in zanj so postala pomemben stik s svetom. Rahlo slabe volje, zaradi novice, da ne bo novic, je pozajtrkoval mleko in kosmiče hitreje, kot so to priporočali zdravniki, ter odšel na ulico. Vse je bilo enako, kakor zmeraj. Po istih ulicah so vozili enaki avtomobili kot vedno in povzročali običajen hrup v mestu, nad katerim se je vsak dan pritoževal. Ko je prečkal trg,
se je skoraj zaletel v profesorja Exerja, starega znanca, s katerim sta se dolge ure pogovarjala o nepomembnih metafizičnih vprašanjih. Pomahal mu je v pozdrav, tudi videti je bilo, da ga profesor ni prepoznal. Poklical ga je po imenu, da ga pač, a se je že oddaljil in Sinclair si je mislil, da ga pač ni slišal. Dan se je začel slabo in kazalo je, da bo vse še huje zaradi prežečega dolgočasja. Sklenil je, da se bo vrnil domov k branju in študiju, ter počakal na pisma, ki jih bo prav gotovo prispelo veliko, tako da bodo nadomestila tista, ki jih zjutraj ni prejel. Tisto noč je slabo spal in prebudil se je zelo zgodaj. Skočil je iz postelje in med zajtrkom oprezal skozi okno, kdaj bo prišel poštar. Ko je končno zagledal, da je poštar zavil v ulico, mu je srce poskočilo. Da poštar je šel mimo hiše, ne da bi se ustavil. Sinclair je odšel ven in ga poklical, da bi preveril, ali res ni nobenega pisma zanj. Poštar mu je zatrdil, da v torbi nima ničesar, kar bi prišlo na njegov naslov, ter mu potrdil, da ni nobene stavke, pa tudi nobenih drugih težav v zvezi z raznašanjem pošte po mestu. Sinclairja to ni pomirilo, prej nasprotno, še bolj ga je zaskrbelo. Nekaj se je dogajalo in hotel je vedeti kaj. Oblekel si je jopič in odšel k prijatelju Mariju. Takoj, ko je prišel, je prosil oskrbnika, naj ga najavi, sam pa je počakal v prijateljevi dnevni sobi. Mario je kmalo prišel. Sinclair je široko razprl roke, da bi ga objel, odgovor pa dobil vprašanje. Oprostite, gospod, se morda poznala? Sinclair je mislil, da gre za šalo in se je zato prisiljeno nasmehnil, ter prijatelju rekel, naj mu raje postreže kozarček. Zgodilo se je nekaj neverjetnega. Mario je poklical oskrbnika, ter mu ukazal, da je neznanca vrže na cesto. Sinclair je to tako iztirilo, da je začel kričati in psovati, s tem pa dal še dodaten razlog služabniku, da ga je grobo vrgel skozi vrata. Na poti domov je srečeval sosede, vendar se ti niso zmenili zanj ali pa so se vedli, kot da je tujec. Pomislil je, da so proti njemu skovali zaroto, ker je napravil neznano napako, ki je zadevala celotno družbo, zato ga je zdaj ta ravno tako zaničevala, kot ga je še pred nedavnim spoštovala. Naj si je še tako prizadeval, da se ni mogel spomniti nobenega dejanja, ki bi ga drugi lahko imeli za žalitev, še najmanj pa česa takšnega, kar bi zadevalo vse mesto. Še dva dni je preživel v hiši in čakal na pisma, in kakor niso hotela priti ali na obisk katerega od prijateljev, ki bi v nekih minulih časih začuden zaradi njegove odsotnosti potrkal na njegova vrata, da bi videl, kako je z njim. Zato se ni zgodilo, prav nihče ni prišel k njemu. Niti gospodinske pomočnice ni bilo, telefon pa je nehal delovati. Ko je spil kozarček preveč, se je petega večera Sinclair odločil, da bo odšel v bar, kjer se je vedno srečeval s prijatelji ter razpravljal o nepomembnih vsakdanjosti. Takoj, ko je vstopil, jih je zagledal za mizo v kotu, kjer so navadno sedeli. Debeli Hans je povedal isto šalo kot vedno in vsi so se smejali tako kot vedno. Vzel je stol in presedel in tako je zavladala smrtna tišina. Ta tišina je dala vedeti, da je prišlek nezaželen. Sinclair pa ni več zdržal. Mi lahko pojasnite, zakaj ste taki z mano? Če sem storil kaj narobe, povejte, pa konec. A ne počnite več tega, sicer bom še znorel. Možje so se zabavljivo, a ne voljno pogledali. Eden od njih si je s prstom povrtal po sencih, ter tako pokazal, kaj je s prišlekom narobe. Sinclair je znova zahteval pojasnilo, protiv jih je in nazadnje celo padel na kolena, ter prosil, naj mu pojasnijo, zakaj to počnejo. Samo eden med njimi je spregovoril. Gospod, prav nič nam niste storili. V resnici sploh ne vemo, kdo ste. Sinclairju so v oči stopile solze. Odšel iz lokala, ker se je odvlekel domov. Zdelo se mu je, da ima noge težke kakor sen. V svoji sobi je legel na posteljo,
ni vedel, kako in zakaj je postal neznanec, praktično nekdo, ki ga ni. Ni več obstajal beležnica z naslovi svojih dopisovalcev, niti v spominu svojih znancev, prijatelji mu niso bili več naklonjeni. V njegovi glavi se je pojavila kljuvajoča misel, vprašanje, ki so mu ga postavljali drugi in ki se ga je začel zastavljati tudi sam. Kdo si? In v resnici znal odgovoriti na to vprašanje. Poznal je svoje ime, svoj naslov, velikost svoje srajce, številko osebne izkaznice in še nekaj drugih podatkov, ki so ga določali v odnosu do drugih. Toda kdo je bil v resnici globoko v sebi? So bili njegov okus, njegova dejanja, nagibi in ideje zares njegovi? Ali pa so bili kakor vse drugo poskus, da ne bi razočaral drugih, ki so pričakovali, da bo tak, kakršen je pač bil? Nekaj je postajalo jasno. Ker ga nihče ni poznal, mu ni bilo več treba biti točno določen. Naj je tak ali drugačen, to mnenje drugih ne bo prav nič spremenilo. Prvič po mnogo dneh je našel pomirjujočo misel, lahko se vede, kakor se hoče, ne da bi pri tem moral iskati potrditev drugih. Globoko je vdihnil in začutil nov zrak v pljučih. V žilah mu je zaplala kri, začutil je utripanje srca in se začudil, ker se prvič ni tresel. Zdaj je končno vedel, da je sam, da je bil vedno sam, zdaj je vedel, da ima le sebe, zdaj se je lahko smejal in jokal zaradi sebe in ne zaradi drugih. Zdaj je končno vedel, da njegov obstoj ni odvisen od drugih. Odkril je, da je moral biti sam, da bi lahko našel samega sebe. Pomirjen je globoko zaspal in imel čudovite sanje. Prebudil se je ob 10:00 zjutraj ter opazil, da ob tej uri skozi okno sije sončni žarek in osvetljuje njegovo sobo s prekrasno svetlobo. Ne, da bi se okopal, je odšel navzdol po stopnicah in se mrmral pesem, ki je še nikoli pred tem ni slišal. Pod vrati je našel cel kup pisem, naslovljenih nanj. Gospodinjska pomočnica, ki je bila že v kuhinji, ga je pozdravila, kot se ne bi nič zgodilo. Zvečer se je oba razdelo, da ni nihče opazil tiste grozljive, nore noči. Nihče ni vsaj ničesar pripomnil. Te se je vrnilo v ustaljene tirnice, vse, razen njega, na srečo, njega, in nikoli več ne bo treba nikogar prositi, naj ga pogleda, da bi vedel, da je živ, njega, ki mu nikoli več ne bo treba prositi nekoga drugega, naj ga določi, in njega, ki se ne bo nikoli več bal, da bi ga zavrnili. Vse je bilo enako, le ta moški ne bo nikoli več pozabil, kdo je. No, jaz upam, da je tudi ta zgodbica bila primerna, skratka pove, kako mir najdemo v sebi in ne ob potrditvi drugih. Tudi zame to pride zelo prav. Jaz vas pogosto prosim, če po jutranjem prebujanju daste kakšen feedback, zelo rad jih preberem. Seveda se pa trudim, da moje dnevno razpoloženje ne bi bilo odvisno od tega, kako vi reagirate na moje jutranje prebujanje, na jutranji vrteljak z mavrico modrih misli, zelenih nesmislov in rdečih strasti, kakor temu rečem jaz. Zdaj, tukaj sem že dobil opozorilo, da čez nekaj minut tale Zoom seja mine, zato ne smem pozabiti. Za jutri priporočam, da si ogledate jutranje prebujanje. Inspirirano bo s tem, da ste mi zadnjič potrdili, da je moja gorenščina zelo značilna, značilnim L-jem, torej jaz nisem Marko Lukan, ampak sem Marko Lukan L. In jutranje prebujanje bo izvedeno v jeseniščini, torej dele se trudim vseeno malo bolj po slovensko govoriti, jutri bom govoril tako, kot govori večina mojih jeseniških sosedov, garantiram, da se bomo smejali, verjamem, da me boste razumeli. Tako da vabljeni na jutranje prebujanje. Barbi, dobrodošla nazaj. Žal si prišla tih ob koncu. Zdaj bom imel še nekaj manifestacij. Potem nas bo žal vrglo ven. Ampak večino tega Zooma sem posnel, tako da tudi zgodbo
Barbi, govorim tebi, če bi želela še enkrat slišati, jo boš lahko slišala malo kasneje, ko bom to sprocesiral. Skratka, naslonite se nazaj, roknite nekaj svežega zraka v pljuča, čist počas ga spustite ven, ker to je zelo pomembno. Ne? Te stvari, ki so se v vas naprave, bodo šle ven počasi. Mogoče zaprete oči, če vam tako ustreza, jaz si bom vzel svojega pomočnika, ki se imenuje Cetrin, in vam bom prebral nekaj afirmacij. Gledo pa takole. Ponosen sem na svojo sposobnost prispevanja pozitivnih stvari za življenje na tem planetu. Imam neskončno zalogo novih idej, ki mi pomagajo postajati vedno bolj uspešen. Sem zmagovalec in tako bom deloval v vsak dan in ves dan. Storil bom vse, kar je potrebno, da bom uspel v svojem poslu. V svojem početju sem uspešen in živim življenje pod svojimi pogoji. Tako moje odnosi z ljudmi, kakor tudi moje trgovanje so in je zelo uspešno. Navdušen sem nad vsem svojim početjem in to moje navdušenje prenašam na svojo okolico. V svoje življenje z lahkoto pritegnem točno tiste ljudi, ki jih v življenju potrebujem. Moje poslovne sanje se nenehno uresničujejo. Kamorkoli pogledam, vidim blaginjo. In še zadnja, hvaležen sem za vse obilje, teče v moje življenje, in skozen pretaka. Tako, tole je bilo 10 jutranjih afirmacij, upam, da vam kakšna pride prav. Jaz jih bom seveda potem prilepil tudi v Telegram chat. Veste, kaj vedno na koncu rečem, če dobim kakšen feedback, sem vesel, ne glede na to, ali je pozitiven ali negativen. Tudi če je negativen, se skušam iz tega kaj naučiti, tako da vabljeni k zapisu vaših misli po jutranjem prebujanju. Jaz se vam za pozornost zahvaljujem. Še enkrat vas vabim na jutar bo nekaj posebnega, jaz vam povem. Jutar bomo govorili slovensko, kakor govorimo tukaj na Jesenicama. Ne? Tako da, vabljeni še enkrat, pridite, poslušajte in fajn nam bo vsema skupaj. Ok, zdaj sem povedal, kako bo to zgledal zjutraj, jaz upam, da ste me razumeli. Jutar bo pol ure, take govorice, inspiriran sem z alo, kdor je gledal to serijo, ve, kako so Angleži oponašali Francoze. No, jaz bom pa oponašal svoje sokrajane, te, ki so že 50 let na Jesenicah ali pa 20 let živi v 12. sprat, pa še zmeraj mu rečejo, da je ta spodan, pa on ne ve, zakaj. Ne. Kam še, da se preseli? Še v 13. sprat, kad ga ni. Ni 13. nastropja, kam da gre? Ne. A kako je on ta spodan? Tako da, jutro bo ena posebna verzija jutranjega prebujanja. Upam, da vam bo všeč, če vam na všeč, boste pa tudi to lahko zapisali. Hvala za današnjo pozornost. Marko, malo srd. Vidimo in slišimo se jutro zjutraj. Ajde, čau.